Spoštovane stanovske kolegice in kolegi, udeleženci Kongresa Slovenskega slavističnega društva 2020. Upali smo, da bomo gostili udeležence letošnjega kongresa v naši Glazerjevi dvorani Univerzitetne knjižnice Maribor, a so nam to trenutne nepredvidljive razmere preprečile. Lahko rečem, da smo počaščeni, ker so nas letošnji organizatorji kongresa povabili k sodelovanju, da pripravimo ob tej priložnosti knjižno razstavo in vas povabimo k njenemu ogledu. Tudi mi smo se prilagodili temu in pripravili dve različici, spletno in tole v živo. Žal, zaradi prostorskih omejitev nista čisto identični, pa vendarle nekako predstavljata časovni lok med ustanovitvijo prve stolice za slovenski jezik na Graški univerzi in vse do sodobne slovenistike. Razstava nosi naslov Slovensko-graški stiki v izobraževanju in kulturi skozi čas. Seveda pa so tu moji sodelavci, avtorji te razstave, lahko pripravili le izbrane poudarke. Kar je morda dragoceno in seveda tudi unikatno, je, da so posneli tri skladbe, in sicer gre za uglasbitev besedila Lovra Tomana, uglasbil jo je Janez Miklošič, na pesem Maribor, ki simbolno pojasnjuje ime našega mesta. Druga skladba je Ipavčeva na Prešernovo besedilo pesmi Zapuščena in tretja je sodobna skladba slovenskega skladatelja Tomaža Sveteta, univerzitetnega učitelja Mariborske univerze, ki je bil nagrajen za opero Kriton na Štajerskih jeseni v Gradcu leta 2000. Še posebej pa smo ponosni na soustanovitev slovenske čitalnice v Graški deželni knjižnici, skupaj z društvom Člen 7 in Graško univerzo odprli slovensko čitalnico, za katere zbirko in dogodke skrbimo v naši knjižnici. Razstava bo na ogled v knjižnem razstavišču Univerzitetne knjižnice Maribor do konca oktobra. Zato vas vabim, da si jo morda ogledate v živo, da pogledate tudi našo prelepo univerzitetno knjižnico. Vam pa na kongresu želim veliko novih spoznanj, prijetnih trenutkov in tudi uživanja ob ogledu razstave in poslušanja glasbe. Thank you.
Bodi zdrava, domovina, mili moj slovenski kraj. Ti prekrasna, ti edina, meni si zemeljski raj. Tu je šege, tu je ljudstvo, so prijatelji, bratje, ne. Slava le, slovansko čustvo, srce moje veseli. Srce moje veseli. Primi celo zemlja mila, primi srce moje v dar, da bi vedno matka bila, ne bo zamljena nikdar. Da bi vedno matka bila, ne bo zamljena nikdar. Sigel si obljubil, da boš mene samo ljubil, da ne boš ti druge snobil, niti v mislih več nikdar. Bog te obvar, Bog te srce, ki je gorilo, le za ti življenje cilo, nikdar več ne bo veselo, kaj je tebi tvega mar. Bog obvar te z ljubco čedno, Bog menura daj posledno, pridko Krista pred oltar. Bog te obvar, Bog te щит и мар, правице народа нам скрб и мар, правице народа всіх сріч і свор, правице народа на світі бор, правице
народа насыти Бог. Че се споштуе наша свята ствар, за мир ин справоствуйте нам емар. Че сави пана спроцених упор, най наме се заво, юнашки бор, най наме, наме се. Зато присижил сакан млад ан стар, да му за сречо рода смир е мар. Зато си воли родолюбов збор, за мисто гесло своє Марибор, за мисто гесло своє Марибор. Thank you.
Thank you.